Čas je za še enega gosta, dokaj gre za mojega dobrega prijatelja, sodelavca, sovojaka, pa da sami pogledamo, kdo to je. Peter Kauzer. Dobar dan, gospod Filip. Očka po sili. Očka po sili. Očka po sili. Sorry, Monika. Kaj se dogaja, stari, kaj delaš? Nič, z dopusta. Zdaj pa treba trenirati naprej. Zdaj pa dalje. Ja, lej, če rabiš kak na svet, jaz sem že ugotovil, kaj je to, da si dober. Kaj? Najprej moraš froca narediti, pol se moraš uženiti. Fater, ja. Pol si moraš pa dober, prinesi je tako, da če najhojče si ramo vam vržeš, a ne? Zdaj se jaz ne da ti hočem, da bi si kolen vam flikno, a ne? Ampak tako malo, ne? Da se pol malo opustiš, da pol imaš tot motizor nazaj. Da zoriš, pol ja, pa imaš motivacijo. To je tako kar zrezek, veš, ko mora nekaj cajta zoreti. Odležat, ne? Prvega spečeš, druga pa daš za 15 minut malo počivat, če meni, ne? Daj, sicer jaz mislil, da je okej burnouta, ne, sam... Pero ni dnara za gume, ni sponzora za gume, ni nič, ni... Veš, daj. Kaj, pa daj, zdaj me poslušajte, pa mi zasujte mi, bajto z gumami, pa bomo kurili. Jaz zdaj sicer vem, da si ti rojen za kanu, ne, ampak pač si mogel iti v kajak, ne. Fora je tem, da sem mislil, da sem rojen za kanu, ampak sem šel v kajak in potem sem videl, da sem se prav odločil za tega, ker so me nategali, če tiske misli, da sem za kanu rojen, ne. Kanuisti, a ne, morajo klečati, mi lahko sedimo, se pravi, da kaj kaže, smo tiste priden, kanuisti pa klečijo, potem morajo skozi trpeti, ne. Kaj, mene je najbolj smešen, ko vidiš folk na olimpijadi, ko se preveč resno vzame vse skupaj. Ja. Sploh, če ni navajen resnosti in potem si vzame to življenje ali smrt, ne? In zdaj treba pa biti resen, pa straight edge, pa ne vem ko vse. Pa se v bistvu podrepalo vse skupaj, sem glih zaradi tega, ker... Ker moje... moraš biti taki, ko si vedno, ja, moraš biti tam, ne? Ja, to je pa zmeram. Ne smeš fejkat, ne? Ker če fejkaš, je pa katastrofa. Dej, prosim vas, ne se en jav, pa mu ne da gume, če ne drugo saj zato, da bo mene en brna odpelo, lej. Lej, tu bo pa mogoče šlo po šrek. Ej, v glavnem, nama so pa je pripravili neko igro. V kuverti so slabi vici, preberem jih jaz na glas. Tisti, ki se zasmeji, ne dobi točke. Kdor se ne zasmeji, pa dobi točko. Misionar se očitno... A sem že točko zgubil. Ne, okej, okay, evo ga, ne, zdaj začnemo. Ne, se jaz zasmeč, misionar je učil domorodce svojega jezika, pridejo do drevesa. Temu se reče drevo. Poglavar... Stari, pa kaj je slabo? Pa veš, kaj mi jaz zmago? Ti si na prve vprašanje zgubil, ti si... Ja, to je najlažja stvar, kaj si jaz v življenju delal, stari. To mene dajo, ko se skozi smejim. Okej, okay, zdaj bo boljše. Oče in sin porivata avto v prepad. Sin, oče, zakaj porivamo avto v prepad? Tiho, sine, da se mama ne zbudi. O kaj? Kaka igra? Kaj je prva stvar, ki jo narediš, ko vidiš smučarja, ki se je zabil v drevo? Brka si umriješ. Ne, ne heca, neha se smejati. Stari, če se ti ne smeš sme, če veš na to zgleda, to da ti sam sebi vice bereš, pa se najbolj smeješ na svetu. Daj, pusti ma tote vice, imaš kakvi novi tatu? Imam tatu, ne novi, zdaj je bolj kak dve let skor že, let pa pol. Rokav? Evo ga. Kaj to je u prizarja? Zgodba olimpijskih iger, pa vzhodam do olimpijske kolajne. Jaz se saj rokav naredim, ti imaš eno muho tam naredi. Imam tudi zvezdo, ki je tak. Stari, kaj sploh ima kdo bolj neumen tatu? Ne, otroci, to mož... prosim, glej, ne tega delati, ja. Tacen, stari. Tacen. Kaj, gremo? Ja, daj, gremo. Kje, samo gremo. Kaj se grem kopat, lava tudi. Ja, jaz nimam kopat, bom šel pa v gatih, lej. A veš, kaj je bilo včasih v tacno?
Takle cajt. Ko se je začel poletje, a ne? In smo imeli mi treninge. A veš, to je kako postaneš mojster, ne? In ti, ko si imel trening, so se v progi sončile. Zgoraj brez. No. Tako, tudi včasih FKK varianta, a ne? Da ti si pa mogel držati fokus, ne? Fokus. Gled desno. Ja, stari! Ja, kaj, ne, kdo gre prvi? A ga veš? Ja, daj, ide, če sem domačin. Daj, ajde, bravo! Tri, dva, ena. Paše. Paše, ne?